se bomo z veseljem odzvali na vsak vaš klic. Pa če tudi boste poklicali samo zato, da nam častite pivce ali dve. Kajti naš slogan se glasi, brez pijače se obnašamo ful drugače. Na pomoč! Rufnik Sofort! Ja, na pomoč! Pristava! Izredno udarna gasilska enota! Pri takih gasilcih si se pa ove ne upa prižgati. Treba, da svici moraju tudi jest. Pa su zličene. Da nema se o čutu. Uvamo se bolj kutiske. Kutiske iz Topolske, že je zuma u djeka. Ja, naslednja skupina. Pa je skupina iz Lajš. Skupina iz Lajš ima čarovnice med sobom.